Za nastanek družinskega festivala Mačje mesto v Radencih je zaslužen častni občan in domačin Radencev Kajetan Kovič, ki je ustvaril pravlični lik Mačka Murija. Organizator festivala je zato občina Radenci, ki se je poklonila njemu v spomin. Leto že četrti zapored v sklopu praznovanja občinskega praznika občine Radenci odpira vrata Mačje mesto. Mesto, ki za svoje ulice izbere potke v Radenskem parku in ki bo letos živelo 3 dni. Mesto, ki svojo zgodbo in navdih črpa iz življenjskih del častnih občanov občine Radenci, gospoda Kajtana Koviča in gospoda Lojzeta Logarja, ki sta žal že oba pokojna. Tako ima naš turistični družinski festival tudi literarno in likovno vsebino. Oboje pod mentorstvo odrasli se ustvarjajo otroci, bodi si kot sodelovanje na literarnem natečaju ali pri soustvarjanju grafitov, ki od nedelja krasijo železniški podhod v našem kraju. Festival, ki bo letos trajal 3 dni, bo ponudil številne ustvarjalne delavnice, kulturne vsebine, kulinariko, športno-rekreativne aktivnosti ter številne druge spremljevalne dejavnosti. Več o ideji za nastanek festivala pa direktorica občinske uprave občine Radenci. Imeli smo idejo, vedeli smo, kaj želimo in kaj potrebujemo in smo začeli. Prve kulise nam je narisala Tamara Vogrin na bela platna, otroci osnovne šole Kapela in osnovna šola Kajetana Koviča so jih pobarvali in ustvarili prve kulise Mačje ulice. Ravnateljice in ravnatelji naših vzgojno-izobraževalnih zavodov so prepoznali v idejo zgodbo o dolgoročnem uspehu in se svojimi sodelavci aktivno vključili v izvajanje prvih delavnic. Sodelavci občinske uprave živimo z idejo od začetka in se kot otroci veselimo vsakoletnega občinskega praznika. Začetki so bili skromni, a iskreni in uspešni. Brez pomoči sredstev iz proračuna in sponzorjev nam ne bi uspelo. Odzivi otrok in staršev so nam dali moč in voljo za nadaljevanje. Družinski festival ponuja torej ogromno dogajanja, vseeno pa ga povezuje rdeča nit. Več o tem, koga so povabili k sodelovanju, pa vodja projekta. Festival, ki se je letos razširil na 3-dnevno dogajanje in seveda upam, direktorica župan in seveda vsi ostali, ki o tem odločate, da bo tako se obdržalo tudi naslednje leta in bo festival, ki ima ambicijo postati družinski festival, ki bi se čez leta lahko postavil ob bok recimo Pikinemu festivalu v Velenju. Torej vsebine za ta festival so skrbno izbrane. Izhajamo seveda iz dejstva, da za otroke in mladostnike so dovolj dobre samo najboljše vsebine in zdaj nekaj poudarkov. Resnično smo program izbirali, če smem tako reči, rahločutno. Tako recimo, torej nekaj poudarkov iz programa sodelujejo pri programu Valdorfska šola Pomurja, Hiša eksperimentov Maribor. Povabili smo priznane likovne glasbene in literarne ustvarjalce. Prihaja končno na Mačje mesto Neca Falk s svojim programom, ki ga itak znamo vsi na pamet. Andrej Rozman Roza za majčkeno starejše Nipke. Ob tem bi rada poudarila, da Nipke ni izbran v soboto po naključju, ampak smo izvedli povpraševanje po okoliških osnovnih šolah in največ otrok iz upravne enote Gornja Radgona, torej vseh 4 občin, se je odločilo za Nipkeja in otrokom je treba prisluhniti, zato je Nipke letošnji nastopajoči v popodanskem programu v soboto. Prihaja znana pripovedovalka in ustvarjalka Simona Kopinšek, Vesna Radovanovič in pa zavrteli bomo vse 3 dni tudi 3 filme o Kekcu. Tudi to ni naključje, ne vem koliko ljudi to ve, ampak besedilo naslovne pesmi Kekčeva pesem je napisal prav Kajetan Kovič, avtor Kekca Josip Vandot je pa pred drugo svetovno vojno služboval tukaj v Slatini Radenci na železnici, tako da se zopet lepo povezuje. Letos je prvič izveden tudi literarni natečaj, nagrajenci so znani, časopisno založniško podjetje Vestnik je naš medijski partner in lepo predstavlja tudi vse sodelujoče, tako v svoji tiskani ediciji kot tudi na spletu, torej vse tudi nagrajence. Povabili smo v žirijo
znane urednike in literarne ustvarjalce, Bejo Babuš-Logar iz Radencev, Francija Justa, ki je predsednik te komisije, Ferija Lajnščka in pa Nina Flisarja iz založbe Pivec, ki tudi prispeva nekatere nagrade na sami podelitvi. Kot je kolegica že omenila, veliki grafit, ki je nastal v Radencih, je izpod rok znanega umetnika Gregorja Purgaja, pomagali so mu pa naši otroci, tako da so tudi oni podpisani in so soodgovorni za podobo tega festivala. In zvečer bosta obogatila program v petek zvečer, mariborska skupina Leonard, tudi ta skupina ni naključje, ne samo zato, ker je odlična skupina, ampak je ena njihovih največjih uspešnic pesem Moje mesto, ki je seveda katerega avtor besedila je Kaja Tankovič in naslednji večer prihaja Džezva z svojim programom pomursko-balkanskim, recimo, če se malo pošalim, džezom. Projekt vzpostavitve družinskega turističnega festivala Mačje mesto je dobil finančno podporo strani Evropske unije, Evropskega sklada za regionalni razvoj ter proračuna Republike Slovenije. S to finančno spodbudo pa so organizatorji lahko dodali nove vsebine in na ta način obogatili področje kulturnega turizma v občini. Za pripravo in izvedbo tako obsežnega projekta, ki je bil za leto 2017 in 2018 ocenjen na skoraj 95 000 evrov, od tega znaša ocena sofinanciranja strani Evropske unije in Evropskega sklada za regionalni razvoj ter proračuna Republike Slovenije nekoliko več kot 68 000 evrov, je bilo potrebno združiti moči večjega števila partnerjev, ker vsak od njih prevzema del obveznosti in nalog. Zdravilišče Radenci z neumorno direktorico hotelov gospo Vesno Mavčec. V zdravilišču Radenci se ponašajo s skoraj 150-letno tradicijo zdravljenja srčno-žilnih bolezni in se zato zelo naklonjeni vsem dejavnostim, s katerimi lahko pripomorejo k spoštovanju tradicije, lokalnega okolja in ustvarjanju lokalnih umetnikov. Veselijo se, da bodo že kmalo, ker ves konec tedna gostili festival Mačje mesto. Z dogodkom, ki bo združil stare in mlade ljubitelje zgodbe o Mačku Murju, bodo na ravno pravšnji način, z veliko zabave in zanimivimi vsebinami, ki bodo dopolnile vodne užitke v njihovih bazenih, obeležili zaključek šolskega leta.